to vidlo. Alo! Umijte se! Ste malo svoje! Buba babić, buba babić, cajna cipcula, cajna cipcula, čaša čir čudo, čaša čir čudo, duda dim dan, duda dim dan. Krepke kobile s trpkimi kopiti kopitljajo prek pol. Krepke kobile s trpkimi kopiti kopitljajo prek pol. Čez cesto v stožce porožce. Čez cesto v stožce porožce. Tako pa zgleda, če ustrajaš. Lepo se namestite in uživajte v predstavi. Kaj ti si posnel? Imaš dost? Naj pomislim, kaj bom danes počel. Dobro jutro, vaše veličanstvo. Danes sem prišel s posebnim namenom. Seveda, gotovo mi boš povedal, kaj naj danes delam. No, na dan z besedo. Danes ste hoteli suditi čarovnici vseh čarovnic. Čarovnici vseh čarovnic? Kdo je že to? Gotovo se spominjate, se tako pogosto prihaja v vašo palačo. Oh, ti misliš tisto srčkano malo čarovnico s svetlimi kodrčki? Ne veličanstvo, temveč tisto z zeleno metlo, rdečimi lasmi in umetnimi nohti. A, tisto. Ali mi lahko poveš, kakšen zločin je zagrešila? Stopila je na vaš kraljevski prst, veličanstvo. Moj prst? Kateri prst? Na vaši levi nogi, veličanstvo. A, na tistega. Dobro, pošli jo noter. Ampak veličanstvo, vam lahko prej povem še nekaj zelo važnega. Oh, poslušaj, to je ne izmed najboljši strani v celi knjigi. Princ je podignil meč in z enim samim udarcem ubil miško ter rešil princeso. Ah, ali ni to romantično? Ja, je, ampak dovolj tvojega sanjarjenja. Ne mešaj tega z važnimi dvornimi opravili. Soditi moram čarovnici. Paš, pojdi že in jo pripeli noter. Ah, kako se želim, da bi pol čustev namesto teh smetanovih kolačkov. Artur je pa tako čustven, kaj ne, Artur? Oh, seveda. Oh, poslušaj to, Artur, prince zagledal v globoke, modre princeskine oči in... Bi bila tako prijazna in brala te čenče kje druge? Oh, ti pa res nisi čustven, pridi, Artur, prebrala ti bom celo poglavje. Glej, tu pa moja stara prijateljica, bi se rada pridružila pri branju, te mogoče tale knjiga kaj zanima? Pa se menda ne prebijaš skozi gimnazijo. Ne mogoče si pridi, Artur, preselila se bomo žlahnejše okolje. No, ti odmolja obžrta stara jehalka na metli. Si pripravljena priznati, da ti je žal, ker si pohodila moj kraljevski prst? Nikoli! Kaj? Potem te moram kaznovati. Če to storiš, bom preklela tebe in tvoje smetanove kolačke. Ne boš, mojih smetanovih kolačkov pa že ne. Ne. Kar kaznuj me, pa boš videl. Prav, pa bom. Ne verjamem, da imaš dovolj poguma za to. Ukazujem ti, da do konca svojih dni ostaneš v svoji gorski votlini. A tako, opozarjam te, še ta dan bom knjiga z receptom za smetanove kolačke odkorakala iz tvoje kuhinje naravnost v mojo votlino. Ne, to ni mogoče, samo strašiš. Paš, odpeljo! Pridi z menoj domov v tvoje gore. Zanima me, če ima res tako moč, da me oropa mojih smetanovih kolačkov. Morda bi bilo bolje, da bi jo priklical nazaj. Paš! Paš! Veličanstvo, klicali ste me. Ne, da bi vedel, kdo pa si. Veličanstvo, dvorni glas sem. Prosim, recite, da ste me klicali.
Prav, klical sem te, ampak sedaj se ne morem spomniti, zakaj. Se je veličanstvo vseeno. Bil sem na hodniku in me je kraljica spravila v koč in mi je prebrala nekaj njenih sosebih čenč. Jaz nisem moral drugega storiti, kot zbežati. Popolnoma razumem, niti treba več razlagati, ampak zdaj, ko si že tukaj, te bom nekaj vprašal. Karkoli veličanstvo, karkoli me lahko vprašate. Misliš, da lahko čarovnica vseh čarovnic pričara noge moje knjigi z receptom za smetanove kolačke? Zelo mogočno veličanstvo, se spominjate tistega dne, ko je začela, da bodo teklo po hribčku na vzgor? Seveda, zdaj vem. Takoj moram nekaj storiti. Čarovnico sem namreč pravkar obsodil, da moram do konca svojih dni ostati v svoji gorski vrtlini. Takoj pojdi v kuhinjo in me prinesi kuharsko knjigo. Sedel bom na njo. Da, veličanstvo. Zakaj se nisem tega že prej spomnil? Če sedim na knjigi, je nemogoče, da bi pobegnila. Pa če ima noge ali ne. Veličanstvo, veličanstvo. Ne morem. Prosim, Peter, kar odahni si. Kaj je narobe? Delal sem nekaj smetanovih kolačkov za vaše veličanstvo in... Ja, nadaljuj. Bojim se, da ne boste verjeli. Bojim se, da bom. Kuharska knjiga z recepti je bila na pultu pred mojimi očmi in... kar naenkrat je dobila noge in odkorakla naravno sven iz kuhinje. Torej je prepozno. Uspelo je. Peter, se še spomniš recepta za smetanove kolačke? Naj pomislim. Ščepec soli in žlička sladkor... Ne. Žlička sladkore in ščepec soli. Ne spomniš se? Aha, zagotovo je pa v njih smetana. Se brez nje ne bi bili smetanovi kolački. In zagotovo so iz nekakšnega testa. A kakšnega? Veličanstvo, ne spominjam se. Tu imaš. Takoj odnesi ta pladen v kuhinjo, razdrobi kolačke na koščke in doženi še so. Moram izvedeti. Ampak veličanstvo... Pojdi že! Ne, počakaj. No, sedaj pa veselo na delo. Kako se mogel dovoliti, da je Pašo šel s čarovnico? Mogoče pa je na hodniku stavila kraljica, da bi ima kaj prebrala. Preveril bom. Paš! Ste me klicali, veličanstvo? Kje je čarovnica vseh čarovnic? V svoji gorski votlini. Vse ste mi naročili naj odpeljem kot jetnico. In si že nazaj? Seveda. V trenutku sma bila tam. Odletela sma na njeni metli. Potem pa pripelji moja hčerko. Ona bo vedela, kaj je treba storiti. Ampak, veličanstvo, vam lahko povem še nekaj zelo važnega o vaši hčerki? Ne, zdaj ni časa. Izgubil sem svoj recept za smetanove kolačke in morda je ona tista, ki mi ga lahko pomaga dobiti nazaj. Da, veličanstvo. Veličanstvo! Kuharska knjiga drpceti je izginila. Nikjer je ne morem najti. Že vem. Dobila je noge in odkorakala naravno zdan iz kuhinje. Peter mi je povedal, videl jo je. Ko bi le lahko pomagal. Saj lahko. Pek v kuhinji poskuša ugotoviti, iz česa so narejeni moji smetanovi kolački. Pojdi in mu pomagaj. Ampak veličanstvo, kako pojma nijem v sesičarstvu? Moje smetanove kolačke jemlje narazen drobtinico za drobtinico, da bi izvedel, iz česa so. Ampak veličanstvo, jaz sem dvorni glasnik. Pojdi že, govoriti hočem svojo hčerko. Ampak veličanstvo, jaz sem dvorni glasnik, zelo dober glasnik. Pojdi se solit. Ta je pa nekam predrzen. Saj vseeno. Samo da ugotovi, iz česa so narejeni moji smetanovi kolački. Kaj pek ne ve, pa saj jih je delal leta in leta. Ne moreš se spomniti in čarovnica vseh čarovnic mi je ukradla recept za nje. O tem sem se želel pogovoriti s teboj. Paš mi je rekel, da se hočeš pogovarjati o Naju. O Vaju? Veličanstvo, že nekajkrat sem vam hotel povedati nekaj zelo važnega, pa ste me kar prekinili. Nekaj važnejšega od mojih smetanovih kolačkov. Važnejšega od vaših smetanovih kolačkov. Prosim za roko vaše hčere. Kaj? Paš si drzne prositi za princeskino roko? Nikoli. Ampak oče, jaz ga imam tako rada. Kaj ima to praviti s poroko? Lepo te prosim.
Princeske se ne poročajo s paži, to se preprosto ne dela. Ampak oče, pri meni je drugače. Poročila se bo z Arturjem in na vse zadnje mi je to povedala tvoja mama. Ona si že lahko misli, da se bom poročila z Arturjem, pa se ne bom. Veličanstvo, si res želite takšnega zeta, ki od svojega rojstva obnavlja le dve. Dve besede. Oh, seveda. Oče! Vas res ne morem prepričati, da bi se jaz in vaša hčera poročila? Ne! Moja hči se ne bo nikoli poročila s pažem. Sicer bi imel rajši drugačnega zetja, kot je Artur, ampak... Ampak mama pravi, da se bom poročila z Arturjem. Torej se ne da nič za spremeniti, imam prav. Odklanjam, da bi se o tem še naprej pogovarjala. Paš, pojdi po svojih opravilih. Da, veličanstvo, še se bom vrnil. Trdovraten dečko. Čudovit je, vsem svojem življenju še nisem spoznala nikogar, ki bi mi bil vsaj malo podoben. Pa še boš. Svet je poln pažev, Artur pa je le eden. Eden je čisto dovolj, če me že vprašaš. No, pustimo zdaj to. Ali mi lahko pomagaš, da dobim nazaj svoje recepte smetanove kolačke? Najbrž ne. Joj, kaj pa narobe s teboj, zaskrbljen si videti? Kaj ne bi bil? Čarovnica vseh čarovnic mi je ukradla recept za smetanove kolačke. Oh, ta stara babnica, mislim, da ti bi ga mogla takoj vrniti. Vsi knjiga, ki sem jih prebrala, kralj samo kaže čarovnici. Ne, mama, v tem primeru to ne bo pomagalo. Ampak v mojih knjigah piše. Knjige, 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 je to vse, na kar misliš? Počakaj, oče, imam načrt. Res? No, povej. Sama bom odšla v čarovničino vrtlino in ti prinesla kuharsko knjigo. Ti? Sama? Ne bojim se. Vedel sem, da mi boš pomagala. Kdaj lahko odideš? Ne treba izgubljati časa. To še ni vse. Česa je pa še treba? Iskat greš moj recept za smetanove kolačke in to je vse. Nikakor ne. To bom storila pod enim samim pogojem. In to je? Če mi uspe, da ti prinesem kuharsko knjigo, mi moraš dovoliti, da se poročim s pažem. Ha! Poroči s pažem, kaj naj to pomeni? Nikakor ne. No dobro, brez paža ni smetanovih kolačkov. In brez smetanovih kolačkov ni kralja. In brez kralja ni kraljice. Vse, kar moraš storiti, je to, da mi dovoliš poročiti se s pažem, če ti prinesem kuharsko knjigo. V tem trenutku splošne krize izjavljam, da se moja hči lahko poroči s pažem, ko mi vrne nepoškodovan recept za smetanove kolačke. Hvala, oče, storila bom, kar bom mogla. Mua, na svidanje. Kako dobro diši. Kaj pa kuha, sestra? Nekaj, kar še nismo nikoli jedli. Jastrebovo baro, pa menda nisi končno jela kakšnega jastreba. Ponavadi te le ošvrkne s pogledom in odletijo na najvišjo skalo. To ni jastrebja obara. Če ni jastrebova obara, kaj pa je? Obljubiš, da ne boš nikomur povedala? Živi duši, ne. Nobeni duši. Dobro, obljubljam. Delam smetanove kolačke. Smetanove kolačke, kaj pa je to? Kraljeva najljubša jed, na tisoče jih poje, sedaj pa ne bo mogel niti enega več. Saj sem mu vzela recept za nje, prav tukaj, v tejle knjigi. Rajši bi jedla jastrebovo baro. Poslušaj, mislim, da je nekdo na hodniku. Nihče si ne bi drznil priti sem. Odprimi, prosim, odprimi! No, jaz mislim, da je vseeno nekdo tukaj. No, potem pa mu odpri. Ti mu odpri. Delo imam, poleg tega pa je to mogoče samo tisti, ki prodaja črne mačke. Teh pa imava tako ali tako že dovolj. V imenu kralja, odpri! Trgovec črnimi mačkami? Zdi se mi, da je to princeskin glas. Prav rada je bi odprla. Ne, ne boš. V tej vrtlini ukazujem jaz. Sama ji bom odprla in sama se bom pogovorila z njo. Zdaj pa pojdi v jamo k netopirjem in tam počakaj. Zakaj ne smem slišati, o čem se bosta pogovarjali? To je zasebna stvar, ki se tebe ne tiče. Zlobna si, ampak se ti bom že maščevala. Nikoli, ampak nikoli ne boš poskusila niti enega samega smetanovega kolačka. To je moja prekletstvo nad tabo, ker si ima tako nesramno spodila. Tvoje prekletstvo nad mano.
Mi boš odprla ali ne? Ja, ja, no, nehaj že jamrati. Ti pa nisi preveč prijazna. Kako pa naj bi bila? Saj ti sploh nisem povabila. Veš kaj, večina ljudi bi bila prav srečna, če bi jih obiskala kakšna princeska. Princeska? Kaj pa je to proti čarovnici vseh čarovnic? A ja? Potem si ti prav tista, s katero se želim pogovoriti. No, ja se pa s tabo nočem. Prišla sem po očetovo kuharsko knjigo. A tako, a ni to posrečeno? Tvojemu očetu sem že povedala, da ne dobi več knjige nazaj. Sedaj pa pojdi, da ne izrečem prekletstva še na tabo. Ne moreš, ker se te ne bojim. Kaj, izzivaš me? Seveda, pa se vidiš, da tvoje kletvice prav nič ne deluje na me. Ti bom že pokazala. Abrakadabra, čirule, čarule, spremeni se v črno kozo. Kako trapasto. Torej se me res ne bojiš. Ne, niti malo ne. In še več, vsemu kraljestvu bom povedala, da tvoje čaranje ne deluje na te in tako boš izgubila moč. Ne, vse, vse bom naredila. A ja? Potem mi boš dala tole knjigo. Vse razen tega. Hočeš, da vso kraljestvo izvede tvojo skrivnost? Saj si ne upaš povedati ljudem. Ne bojim se te. In upam si vse. Tole knjigo pa si zamem seboj za očeta. A ja, in tega mi ne moreš prepričiti. Zdaj pa, adijo sleparka. Sleparka, sleparka mi je rekla. Ji bom že pokazala. Še delaš kolačke, sestra? Seveda, kljub tvoji kletvici. Rekla sem, da nikoli ne boš poskusila niti enega samega smetanovega kolačka. In očitno ga tudi ne boš, ker to, kaj zliva škotev, je strup. Ja, delam prav poseben napoj in sedaj bo princeski še presneto žal. Saj mi je rekla, da sem sleparka. Oh, očitno te pozna bolje, kot sem si mislila. Pojdi že. Zanima me, kdaj se bo najina ljubljena hčerka vrnila. Ah, kako čudovit otrok je to. Ah, kako močno misliš na njo, da si je poslal to strašno čarovniško votlino. Veličanstvo, veličanstvo, izvrševala smo vaše ukaze. Ukaze? Kakšne ukaze? Učili ste nama naj razdobimo smetano kolaček na drobtinico za drobtinico, da bi izvedala, iz česa so. Ja, no in kaj ste ugotovila? Da so iz samih drobtin, milijone in milijone drobtin in prav vsako sem pogledal. Uničen sem. A jaz sem tudi uničen. A ja. In jaz sem tudi. Artur, greš rešiti najino hčerko? O, seveda. Naredite prostor za njeno visokost, princesko. Hura, vrnila se je, spet bom imel smetanove kolačke. Oče, poglej, prinesla sem ti kuharsko knjigo. Hčerka, rešila si mi življenje. Pokronal te bom za kraljico. Obupen si, domov grem k mami. Ukazal sem ti, da moraš do konca svojih dni ostati v gorski votlini. Kaj torej počneš tukaj? Pomiri se, prišla sem s prav prijaznim namenom. Prinesla sem darilo za tvojo hčerko. Ko sem slišala, kako žalosten si zaradi izgube recepta, sem ji ga z veseljem dala. Kaj? Ti lažni... Samo malo, dragica. Prinesla sem ti prav posebno darilo. Vodo mladosti. Samo en požirek in ostala boš večno mlada. Kaj res? Samo en požirek in ostala boš takšna, kot si zdaj. Stoj, ne pi tega, to je strup. Videla sem jo, kako ga je mešala. Poskusila si zastrupiti moja hčerko, zgrabite jo. Pustite me. Slaboško, pravim s tabo. Tu je tvoja čudežna voda mladosti. Spijo. Ne, ne bom. Ne? Pa saj si sama rekla. En požirek in nikoli se ne boš postarala.
Gotovo bi rada ostala prav takšna, kot si zdaj, do konca svojih dni. Ampak teh dni bi bilo zelo malo. Torej, priznaš, da je v steklenički strup? Ne, ampak... Potem pa spi! To je moj kraljevski ukaz. Vrzite jo ven krokarjem. Kaj pa se da obljubljate meni? Ne pozabite, da sem vašo hčerko rešila gotove smrti. Bi morda rada postala čarovnica vseh čarovnic? Tepček, ničesar si ne želim bolj. Stopi bliže in poklekni. Lahko stojim, veste, aromatizem me daje. Imenujem te za čarovnico vseh čarovnic, ampak ne pozabi, nobenega skakanja po mojih kraljevskih prstih. Nikoli, vaše veličanstvo. In nobenega poskusa zastrupitve moje hčerke. Mi niti na misel ne pade. In predvsem, nobene kraje recepta za moje smetanove kolačke. Če jem kdaj poskusila kaj takšnega, naj se mi zgodi isto kot moji sestri. Ti, ali me varajo moje stare čarovniške oči? Kaj pa je narobe z njim, je mogoče dobil ošpice? Ne, kraljestvo ima celo večje od vašega. Kaj, kako, kdo pa je on? Princ Reginald, ko je bil star 2 leti, se je izgubil in njegov oče ga imenoval za mrtvega, ampak očitno je živ. Moj bodoči sin in pravi princ. Kaj pa je zdaj to? Mislil sem, da se bo najina hči poročila z Arturjem. Oče, ne pozabi, obljubil si mi, da se bom lahko poročila s pažem, če ti prinesem kuharsko knjigo. No, mislim, da zdaj, ko vem, da je paž v resnici princ, lahko obljubo tudi držim. Pojdita in pripravita vse za slovesnost. Jaz bom za vse poskrbila. Kaj pa naj se daj za njim? Z menoj naj gre, hranil bo moje netopirje. Ne, obdržala ga bom na dvoru, poslušaj me, bo ko bom bere. Naj se sam odloči. Artur, bi rad ostal tukaj in poslušal kraljico, kako ti bere. To pa že ne. Mislim, da bi znorel, če bi ostanek svojega življenja moral preživeti na ta način. Tako dolgo že poslušam te romane, da mi gre na bruhanje. Poleg tega pa se nikoli nisem potrebil poročiti z vašo hčerko. Preveč je domišljala. Ampak poroka z njim še vedno boljša kot hiranje do smrti. Zato sem vesel, da... Čarovnica. Zdaj se bojo kaj škarpa na čarovnice. Ljubim moja. Da ti ima klik, kjer bo se to skaro, se zvučevlja in počivo. Pridi, moj lepi dečko, metla čaka pri vratih. Čepak, še ni konec. No, si vedajo, da vsem svojem življenju, da je tako butast. Seveda. Bi rada kaj prebrala, da se ga izženeš iz misli? Kaj bi rad slišal? Rad bi slišal šum mešanja kuhalnice. Počakaj malo. Ko že tako hrepeniš po branju, nesi tole knjigo v kuhinjo, preberi recept za njo in takoj začni z delom. Obupen si. In lačen tudi. Bodi dobra deklica in jih napravi velik kup. Prav takšne, kakršne je delala mama. Oh, tisti imajo kus po tenih žogicah. Prav, če že vztraješ. Za vsak slučaj si zmeraj enega prihranim.